Dobro jutro. Ste si danes že voščili dobro jutro? S Cankarjem vam ga voščim Lidija Golc. V Močivniku smo pravkar začeli brati roman Novo življenje, zato nekaj besed o njem. Prvič je izšel 1908. leta, ponatis pa čez 100 let 2018. Obe izdaji je pripravila Slovenska matica v Ljubljani. Stoletnica Cankarjeve smrti se nas je res dotaknila, na vseh straneh sveta in brez meja. Težko je navesti vse dogodke, s katerimi smo se spominjali in se ga še spominjamo. Ste že videli razstavo v Ljubljanskem Cankarjevem domu in v mestnem muzeju? Gotovo jih ne boste pozabili. Še posebej je lani zaživela Cankarjeva Vrhnika. Razen tradicionalnega ogleda Cankarjeve spominske hiše, poti Cankarjeve mladosti, spominkov, prireditev novi knjižnici, izdaje bogatega koledarja, je šel tudi šaljivi časopis Šanca izpod klanca. Upam, da ste si že utegnili ogledati dokumentarno igrana filma, ki predstavlja ta Cankarjevo življenje. Film Amirja Muratoviča Cankar ter film Matjaža Pikala Tisoč ur bridkosti za eno uro veselja. Ko je izšel ponatis romana Novo življenje, smo spet začeli razmišljati o umetnikih. Roman o življenju umetnika kiparja Grivarja, ki se z družino vrnil v domovino. Preden ga je bil napisal, je 11 let preživel na Dunaju, pred povratkom v domovino pa izdal ta roman. To je lahko storil, ker je bil urednik založbe njegov profesor Fran Levec, s katerim sta se bila v šoli zelo dobro razumela. Knjigi sta dodani antologijski spremni besedi. France Bernik predstavi pisateljevo sodelovanje s Slovensko matico. Vesna Mikolič pa raziskuje Cankarjeve sanje, vedno usmerjene v konkretne družbene odnose, v sočutje, v življenje. Položaj umetnika na tujem Cankar v dunajskih letih upoveduje tudi s kiparjem Slivarjem v romanu Tujci, s študentom Lojzetom v romanu Na klancu, slovenskega umetnika prikaže tudi v romanu Križ na gori, umetnika Grivarja pa v romanu Novo življenje iz 1908. V času, ki ga je Cankar preživel na Dunaju, sta nastali tudi povesti Hiša Marije Pomočnice in Hlapec Jernej in njegova pravica. Nastajale so in kasneje išle tudi zgodbe iz Doline Šentflorjanske. Novo življenje je kratek roman, upoveduje umetnika, ki hrepeni po lepoti in čistosti. Grivar išče in najdeva smisel, ko razmišlja o trpljenju, odpuščanju in ljubezni. Roman v kratkih osmih, le v številčenih poglavjih, niza Grivarjeva srečanja z znanci, njegove pogovore in refleksije. S svojim visoko kultiviranim jezikom, hrepenenjem, simboliko je pisatelj tudi v tem romanu prepoznavan. Sporočilno jedro tokrat morda najbolj izrazito izpove v šestem poglavju, v vložni zgodbi o grbcu. Ob njegovem rojstvu mati umre, otrok, Vid po imenu, pa preživi, postane kralj in zapovednik v svoji okolici, razdira srečne zveze in se tega ne kesa, svoje grbe pa se sploh ne zaveda, razen ob smrtni uri. Neobičajno zgodbo pripoveduje Grivarju in njegovim prijateljem znanec Laurin, ki jo na koncu tudi razloži. Kralj je, kdor ne ve, da je sužen. Spoznaj ob rojstvu, da si grbec, pa boš ceste pometal do konca dni. Grivar jo razloži drugače. Med pleča si dal vest in grbo si jo krstil, dokler je ne občutiš, bodi kralj, a ti lažeš, da je ne občutiš. Zlagano je tvoje kraljevanje. Jerman iz tega romana pa zgodbo razloži takole. Živi, kakor je ukaz o tebi samem, da živiš. Nikar ne priznaj svoje grbe in če jo poznaš, je ne priznaj. Če je drugi ne opazijo, toliko bolje. Dokler je ne opazijo, dokler hodiš po konci, ubijaj smehljaje. Ne boj se, brate.
a zadnjo besedo ima vseeno Grivar. Na srce niste mislili, to je vse. Ko se Lavrin poslavlja, si ne more kaj in še pripomni. Vsak ima svojo grbo med pleči in je nikoli ne spozna do dobrega. Sebi na srečo, drugim na žalost. Tragičnost življenja za Grivarja kljub nezavedanju grbe ostaja. Bivanski smisel pisatelj išče in odkriva v milosti, odpuščanju in v ljubezni. Berimo Cankarja.